Lepo pozdravljeni v novi video lekciji za diatonično harmoniko. Danes bom govoril o tem, kako si lahko olajšamo učenje oziroma igranje pesmi z poenostavljanjem. Ste se že kdaj znašli v situaciji, ko ste večji del pesmi oziroma skoraj vse gladko zaigrali, nek majhen delček pa sem vam je upiral? Takrat je na voljo kar nekaj trikov, s čimer si lahko pomagamo. Prva stvar, ki v bistvu niti ni še trik, je star nasvet vseh največjih mojstrov in to je vaja. Z vajo verjetno lahko prebrodite skoraj vsako težavo. Druga stvar pa je, da spremenite prstni red oziroma vrstni red postavljanja prstov. Recimo pri temle prehodu lahko recimo začnete z drugim prstom, lahko pa s tretjim. Na videz je to čista malenkostna razlika, ampak v resnici mogoče nam to močno olajša delo. Torej, prvi pravi trik, če imamo vsaj en pol ton, rabili bi jih pa več, potem enostavno zaigramo samo en pol ton. Recimo od Avsenika Vlak drvi. Jaz imam sicer dovolj pol tonov na ven, ampak basov nimam, zato bom pač pokazal oba primera. Če bi uporabili vse pol tone, se mogel pač na hitro cukant na ven, ampak če bi samo na noti igrali, bi uporabili samo en pol ton. Če imamo ostalih prijemov dovolj, oziroma tonov pri prijemih, potem se niti ne opazi tako hudo, če nekje zaigramo samo en ton namesto treh. Tako da brez panike. Drug trik je takrat, ko nimamo nobenega pol tona in bi ga rabili. Lep primer tega je pesem Večer na Robeku. Jo tako narobe igramo, da sploh ne vemo, da jo narobe igramo. Si poglejmo najprej prvi del. Primer bo v S-duru, kjer bom lahko pokazal z pol tonom in brez pol tona. Pesem se namreč igra v spodnji vrsti v B-u, kjer pač nimamo pol tona. Torej. Tako smo navajeni, v resnici pa je prav ta pol ton nam manjka v spodnji vrsti. Nadomestili smo ga z dvakratnim istim prijemom namesto pol tona. Namesto. To lahko velikokrat uporabimo. Tudi recimo pri klasičnih zaključkih. Dvakrat pritisnemo. Še drugi, mogoče bolj sporen primer pri Robeku je pa drugi del, kjer pritisnemo najbližji ton namesto pol tona. Tukaj bom pa pokazal primer v spodnji B vrsti, kjer lahko pritisnem pol ton. Mi igramo tako. Toliko smo že navajeni igrati brez pol tona, da sploh ne opazimo, da kaj manjka. V resnici bi moralo biti tako. Se pravi, razlika je v tem. In tako. Tretji trik je, da enostavno spustimo prezahtevni del. Recimo pri Avsenikovi Drisel Dreisel Polka. V prvem delu na začetku gre tako. Tukaj je lahko problem ta. Ta kratek dodatek zna biti zelo težaven, zato enostavno lahko zaigramo. Se pravi, na mest zaigramo. In čisto luštno izpade. Naslednji primer je, ko imamo vse tone, ampak se te večkrat ponovijo. Se pravi, nek prijem se tolikokrat ponovi, da ga je težko tako zaigrati, če gremo hitro. Recimo, Pogled v dolino. Se pravi, tukaj štirikrat ponovimo prijem.
Pri veliki hitrosti je to lahko zelo težko izvedljivo, zato namesto 4-krat enostavno zaigramo 3-krat. Ko hitro igramo, verjetno večina niti ne bo opazila, da je kaj narobe. Zato se pač znajdemo na takšen način. Če pogledamo naslednji primer, ko igramo več glasno in je nekako težko izvesti vse več glasne prijeme, lahko kakšnega vmes zaigramo manj glasno. Se pravi, če imamo 8 dvoglasnih prijemov, vmes zaigramo enega enoglasno in stvar bo rešena. Primer je Miheličeva pesem, gre za valček Zimske urice, ki mi je delal veliko težav, dokler nisem gotovil, da lahko čisto preprosto si olajšam življenje. V prvem delu. Če ste slišali, tukaj je v bistvu 8 dvoglasnih prijemov. Pri veliki hitrosti mi je to delalo veliko težav, zato sem namesto 16 tonov zaigral 15. Razlika je bila malenkostna, ampak zaigral sem brez problema. Verjetno večina niti ne sliši, da sem tukaj uporabil en ton. Namesto. To je majhen trik, ki nam olajša igranje. Poglejmo še en zelo znamenit primer, to je uvod v Dobro jutro. Tale je lahko zelo težan pri veliki hitrosti, zato lahko preprosto kar priredimo. Se pravi, naredimo. Malo pač izpustimo, ampak še zmeraj, če ostali komad zaigramo brez problema, smo zmagali. Naslednji trik je pa to, da enostavno obrnemo smer meha, recimo pri pesmi V galop od Branata Klavžarja, če pogledamo drugi del. Tukaj sledi. To lahko dela težave, zato predlagam, da obrnemo smer in gremo ven. Se pravi, zaigramo. Meni je to zelo olajšalo delo, tako da to je primer. Obstajajo pa tudi primeri, ko se mi v bistvu naučimo teže kot je v originalu. Primer tega je avstrijska polka Zillertaler polka, ki sem se jaz učil v začetku tako. Dvoglasno sem igral. To mi je delalo težave in ko sem poslušal ostale posnetke, sem videl, da večina igra enoglasno in sem rekel, zakaj se smatram dvoglasno. Torej, jaz tako. Čisto v redu zveni in uspe nam zelo dobro zaigrati. Za konec naj sam še povem, da ni nujno, da smo največji mojstri. Še zmeraj smo pa lahko največji cari.